Občutki ob podpisu pogodbe s Trimo Trenjem so odlični, saj sem si od nekdaj želel igrati v velikem klubu z odličnimi pogoji ter visokimi ambicijami. Mislim, da je to zame stopnička više, saj bom tudi igral v Evropi, kar so to tudi moje otroške sanje in zdaj so se tudi uresničile. Sodelovanje z Urošem Zormanom mi veliko pomeni, saj vem, da se od njega bom lahko veliko naučil, ker velja za enega večjih slovenskih strokovnjakov.